Ej, folk, ko ste kaj? Ena malo nenavadna zgodba je pricurljala v novice, tako da sem se odločil, da jo bom malo pokomentiral. Gremo kar pogledat. Slovenska podjetnica prejela kazen. Grozi, da bo podjetje preselila v tujino. Petra Parovel je zaradi nepodaljšanja elektronske vinjete prejela več glob v tednu dni. In tukaj je slika nenavdušene Petre. Slovenska podjetnica in vplivnica Petra Parovel, ki je pri svojih 30 letih ustanovila med Slovenci priljubljeno blagovno znamko športnimi oblačili, se je pred svojimi 100 tisoč sledilci razjezila nad Darsom in posledično državo. Razlog je visoka globa zaradi pretečene vinjete in visoki davki za slovenske podjetnike. Ok, zaenkrat stališče, s katerim mislim, da se lahko marsikdo poistoveti. Parovelova ne more verjeti, da bo morala plačati kar 900 evrov za globo in še celotni znesek za elektronsko vinjeto, ker je teden dni prepozno ugotovila, da je stara vinjeta potekla. Ej, drugače, meni se je zgodila ista stvar. Dobil sem sporočilo, da mi je potekla vinjeta na dan, ko mi je potekla vinjeta. Kar je malo bedno drugače, ker ko jo kupiš, ti reče, da te bojo obvestili 3 dni prej, ampak ne zgleda. Jaz sem dobil e-mail, da mi poteče vinjeta isti dan, ko mi je potekla, in to ob 7.39 zvečer. V petek. Ker vsi vemo, da petek zvečer je čas, ko vsi sedimo doma in čakamo na maile. Pač se ne rečem, mogoče kakšen drugi petek bi še opazil to isti večer, ampak takrat sem lih imel eno poslovno večerjo in pač nisem, ok? In pol drugi dan sem pač imel eno pot, se usedem v avto, se odpeljem na drugi konec Slovenije, lepo brez skrbi, prijem zvečer nazaj, rečem, ej, gremo prebrat maile in ugani takaj! Thanks, Dars, thanks! Tako da potem sem šel takoj plačati vinjeto in zaenkrat še nisem dobil kazni, ampak malo je smotano. Kaj, če bi mi njihov mail šel v spam in bi se pač po nerodi vozil okoli brez vinjete in bi mi kar samo kopičili kazni cel teden? Ker prej je bil sistem tak, da če nisi imel vinjete, so te ustavili, dali kazen in si mogel kupiti novo. Tako da si dobil eno kazen za biti brez vinjete. Zdaj jih dobiš, kolikor se oni spomnijo. Na Darsu jih kar nekako ne briga to, da se pač lahko zgodi, da pozabiš podaljšati to vinjeto po nerodi. Ne razumejo, kako te lahko preseneti to, da ti je potekla na podjetju, ki jih vsako leto preseneti sneg po zimi. Pač res so carje, ne? To je kar lep sistem, da ko drugi folk nekaj pozabi, jim lahko talaš okoli kazni, ampak ko ti kaj pozabiš, si pa... mi bi mogli to spucati? Pojabli. Kaj, če bomo koga kaznovali za ta zajeb? Ne, to se nam ne zdi potrebno. V glavnem dovolj tega mojega renta, gremo brat naprej novico. Ne spremljam poročil in Facebooka, zato ne vem, da je treba podaljšati vinjeto. In tudi nihče me ne spomni. Kako ne veš, da je treba podaljšati vinjeto? Saj ti piše na vinjeti. Ko jo kupiš, piše gor letna in veljavnost od do. Ok, ta del, da te ne spomnijo, razumem, ampak kako ne veš, da je treba podaljšati? Kaj, ko te kličejo kolegi in te povabijo, če prideš na njihovo žurko za rojstni dan, jim rečeš, ma ne, to sem že bila. Petra, če lahko en prijateljski predlog, zrihtaj si nekoga za PR, prosim. Biznis ti gre drugače ful dobro, ampak vsakič, ko probaš nekaj družbenega komentirati, se ustreliš v nogo. Glej, naslednjič, ko te prime kaj takega objaviti, samo kliči mene prej, bomo šli skupaj čez in bomo malo popravili, ok? Dejala je, da je klicala Dars, ker je prijela že 2 položnici, a se pričakovano z njimi ni uspela ničesar dogovoriti. Velja namreč, da globa za vsako vožnjo brez vinjete znaša 300 evrov, na Darsu pa opozarjajo, da je prav vsak novi vstop na avtocesto ali hitro cesto nov prekršek. Res hočejo te olupiti toliko, kot se da, ne? Razumem, da greš z avtom, ki nikoli ni imel vinjete na avtocesto in ti dajo kazen. Ampak da dobiš kazen za avto, kjer si samo pozabil podaljšati vinjeto večkrat, to je pa nateg. Tukaj pa dan 100% prav Petri, res, to nas samo lupijo. Podjetnica je bila na nedeljo na robu z živci zaradi nepričakovane globe. Ne gre za vinjeto in globo, ampak ti poberejo vse, kar ti lahko. Zvišam plačo, dvignejo davke. Samo še en davek naj se zviša in potem čau. Samo še toliko malo manjka in odprem podjetje v tujini. Ja, mislim, sej ne bi bila prva. To, koliko podjetij hodi ven iz Slovenije zaradi stroškov in birokracije, je bolano. In folk res deluje, kot da jih sploh ne briga. Ja, kdo pa ti je kriv? Jaz ali si sama kriva? Vse ste pa neke znane osebe in vplivnice. Na koga ali kaj pa vplivaš? Na vreme? Na mene sigurno ne.
Ja, po moje bolj na folk pod 60. Ti kar seli sebe in svoje podjetje v tujino. A misliš, da v tujini ni globe za vinjete? Halo? Dej mal pamet v klop in jo začni uporabljat. Kaj? Konec koncev gre cash iz tvojega žepa in ne iz mojega. Fak, folk ima res bizarne zaključke, ne? Ni narobe, da jo Dars lupi, ker bo itak plačala ona. Zakaj bi se zgražali za nepravice, ki se dogajajo drugim? Komaj čakam, da prije kakšen referendum o penzijah. PS, a ne poznaš nobene vplivnice, da bi bila tvoja svetovalka? Saj vas kar mrgoli vplivnic, kukr termiti ste. Ja, vi vplivneži, zakaj ne morete rajši biti tako malo številčni in produktivni, kot so upokojenci? A na VC in hrano madam tudi pozabiš? Sam prašam! Ful doro, ko te rosta za pozabljivost nekdo, ki je v rizični skupini za Alzheimerja. Gospa podjetnica, pa se odseli v tujino, pa ti ne bo potrebno plačevati nič! Kaj? Kaj hočete reči, da ni več denarja za penzije? To mi pripada! Naj kar gre v tujino! Res je, kdo pa rabi v Sloveniji te produktivne ljudi? Vse, kar mi potrebujemo, so penzionisti in kordiš. Mislim, da ne bo nobene škode, če preseli firmo v tujino. Vinjeto bo pa še vedno morala kupiti. Ne, če ne bo več hodila v Slovenijo, je ne bo več rabla. Ne bo več rabla plačevati slovenske vinjete, slovenske dohodnine, slovenskih prispevkov, slovenskega DDV-ja. Ja, za njo res ne bo nobene škode. In to je bilo vse za danes. Kaj vi mislite, je Petra imela prav s tem rentom ali je samo razvajena influencerka? Napišite v komentarje, če prav morete in lajkajte ta video seveda. Da ostanete na tekočem, se pa lahko naročite na moj kanal, čeprav mogoče je še boljše, da me rajši followate na Instagramu, ker ta YouTube obvestila zadnje čase so kar so. Pa tudi ene smešnice objavljam samo tam, tako da se kar splača. Drugače pa, še vedno je moj special zunaj samo za člane, tako da pejte pogledat. Ajde, folk, se vidimo. Čau!